Dobar dan, dobrodošli u Dijelovem podcastu Košarka. Tolkat je z nami nekdani reprezentant, vrhunski košarkar, nekdaj prvi evropski talent Sani Bečirović. Zdaj pa Slovenec z verjetno najbolj prestižno in odgovorno funkcionarsko službo v svetu košarke, je namreč športni direktor Panathinaikosa. Sani, dobrodošli v tem studiju pri nas. Si športni direktor Panathinaikosa, tukaj ste na pripravah, hkrati bo poteka svetovno prvenstvo v košarki. Imaš sploh kaj časa, da si pogledaš, kakšno tekmo spremljaš, ali je osredotočenost čist na Panathinaikosu? A ne, v prvi vrsti dobro jutro, oziroma lepo zdrav tudi tebi. Časa je, ni pa dovolj časa, kajti tekme se vrstijo ena za drugo in v času treninga potem normalno sem prisoten in gledam treninge, da vidim, kako se stvari odvijajo. Tudi zaradi tega, ker smo doma v naši prelepi Sloveniji, je nekako še toliko večji pritisk, se trudimo, da je vse tako, kot mora biti in da so in igralci in v bistvu štab maksimalno zadovoljni, kar so. Tako da lahko rečem, da je v bistvu ta, bom rekel, uvodni del v sezono in te mini priprave v sezoni so bile zelo uspešne in so, bom rekel, vsi zadovoljni, pa tudi po košarkarski plati se je vse naredilo tako, kot mora. Kako si ti ocenjuješ slovenske igre? Zgubili smo proti Kanadi? Pa mislim, celotno prvenstvo je izredno izenačeno. Že prej sva se pogovarjala, da dejansko ni, bom rekel, niso te tekme tako na piko dve, da bi do konca vsi sedeli pred malimi ekrani in nestrpno pričakovali, kdo bo zmagal. Nažalost je naša reprezentanca doživela poraz proti Kanadi. Mislim osebno, da bi lahko bolje odigrali, ne glede na to, da so fantje pustili res srce in vse na parketu, ampak enostavno mislim, da smo bili sposobni dati več, kajti tokom prvenstva so pokazali dobre igre, enostavno so pa Kanadčani bili preveč fizični, agresivni, tudi, bom rekel, sodniški kriterij, dosti se je govorilo o tem sodniškem kriteriju, ni bil po voljo naše reprezentance, ampak tisto, kar moram na glas povedati, je pa, da mislim, da tudi sami nismo našli načina, da se nekako umirimo, da se posvetimo sebi in svoji igri, ne samo sodnikom. In to je nas na koncu drago stalo, kajti videlo se že v tekmi z Nemčijo, da v kolikor nekako zgubimo ali pa izidemo iz tirnic ven, ne najdemo hitro prave poti nazaj. Na tekmi z Kanado se je pa še to toliko bolj videlo, kajti tista tretja četrtina, odprtje tretje četrtine in pa potem nadaljevanje nekako nismo našli, bom rekel, svojega ritma. Ne glede na vse, mislim, da tako kot so fanti že včeraj dejali, gre za izjemen uspeh, kajti biti med 8 reprezentanc na svetu je velik uspeh. Vsi vemo, da so nekateri veliki favoriti, kot so, ne vem, Francija, Španija, Grčija, odšli že predčasno domov in se niso vrstili v ta zaključni del, tako da vseeno čestitke fantom in pač danes na vse ali nič z Litvanci. Bil si igralec, rekel si, da se je treba odmisliti sodnike, pa kako je to težko odmisliti sodnike, ker ti dejansko celo tekmo ti napiska faulo, pa te tolčejo, pa tudi Luka je rekel, da je slišal sodnika, da ga hoče celo malo sankcionirati oziroma da mu namerno hoče piskati, ko se skozi pritožuje. Pa jaz mislim, da je dosti resnice v tem. Realno mislim, da so malo vzeli na piko, na zob Luko in pa celotno reprezentanco ravno zaradi tega, da nekako pokažejo, pa ne zdaj sodniki, da se razumemo, ampak da nekako pokažejo, da takšnega obnašanja ne bomo sprejeli kot organizacija, ne vem, FIBE, kot svetovno prvenstvo in tako dalje. Tudi vsi vemo, koliko je bilo govora o tem, ne samo zdaj na svetovnem, ampak že v sami ligi NBA, da je Luka preveč zaščiten, da je Luka, ga ne smeš niti pogledati, pa je faul. Jaz mislim, da je nekje resnica vmes, a ne. Luka igra na takšen način, da je konstantno v kontaktu, da je konstantno pod faulom. Sedaj je pa odvisno od sodnika in pa kriterija, ali bo piskal ali ne bo. In še enkrat pač v tekmi z Kanado so ga res
močno ovirali, bil je konstantno pod faulom, ampak mislim, da so dosegli svoj cilj, zato ker se je ravno ta razdraženost in pa nervoza ob nepiskanju faulov prenesla na celo reprezentanco. Kajti dokler smo mi bili, bom rekel, skoncentrirani in fokusirani prvi dve četrtini, so fantje zadevali, smo igrali ne glede na te faule. V nadaljevanju se mi pa zdi, pa smo res potem nekako popustili, ti živci popustili in to je normalno. Zopet, tudi sam sem bil igralec, težko je to odmisliti, se da je meni, bom rekel, lahko govoriti ob televiziji in pa tu za mizo, ampak dejansko mislim, da bi morali več dati podarka na ta del, torej to neko psihično pripravo, da bo tako, da nas bojo sankcionirali. Tudi tehnične napake se je že videlo v tekmi z Nemčijo s tistim šutom, ko je Luka vrgel. Enostavno, puf, tehnična, brez razloga. Smo videli na potem naslednja situacija, ne vem, kdo je bil na isti tekmi, nekdo zopet vrgel žogo in ni bil sankcioniran. Tako da mislim, da so nekako hoteli dati neko nežno sporočilo Luki in pa slovenski reprezentanci, da glej, takšno obnašanje verjetno ne bomo tolerirali v nadaljevanju prvenstva. O Luki je bilo verjetno povedan že vse. Je bil pa tudi ena taka lep primer v lih očeri. Odigral ni lih dober, živčen je bil, verjetno tudi sam ne bil zadovoljen, pa je še vedno dal 26 točk v četrtfinalu svetovnega prvenstva. Pa govorimo o nečem, kar ni bilo tako dober. Zdaj, mislim, vse to je tisto. Luka je tako visoko postavil letvico, a ne? Res, da ko govorimo o njegovi igri, ne vem, 26 pik, 5-6 skokov, 7 asistenc, je to nekaj najbolj normalnega. A ne? Zato, ker še enkrat povdarjam, mislim, da se ne zavedamo vsi prav dobro, o kakšnem košarkarju govorimo, ne? Njegovih kvalitetah. Dejansko, kdorkoli drug bi dosegel take številke, bi vedno rekli, wow, odigral je super tekmo. Ne? In to je neverjetno. Pri Luki je pa nas toliko razvadil, a ne? Da je to bila neka, bom rekel, srednja tekma, ker smo vsi mislili, aha, Luka lahko da 45, Luka lahko je v triple doblu v 15 minutah. In to pa je tisto breme, ki ga je sam ustvaril, ravno zaradi njegove kvalitete. Mislim, da njemu ni v breme, zato ker enostavno iz tekme v tekmo dokazuje, da je upravičeno med top najboljših košarkarjev na svetu. Sam osebno mislim, da ima še ogromno, ogromno prostora za napredek. Že letos je to dokazal, ko je se fizično pripeljal do dosti višjega nivoja, tako da bom rekel tisto, kar mu se je dogajalo v preteklosti, da mogoče v zadnji četrtini nekako mu poide v moči. Letos temu ni bilo tako, je bil konstanten skozi celotno tekmo in se pravi, moral bo sigurno izkontrolirati ta del ukvarjanja s sodniki, potem pa lahko pričakujemo še dosti, dosti več od njega. Je tudi malo zdaj tako varljivo. Zdaj vsi hoče biti novi Dončiči, pa grejo mladi že pri 13-14 letih v Španijo, ampak on je toliko dober, da verjetno bo mladi igralci težko ponovili. Zdaj že nekako, da bi imel kdo v Euroligi, že nisi toliko dober kot Dončić, pa čeprav si verjetno še vedno vrhunski, če igraš Euroligo. Ja, je nek trend, pa že dlje časa, ne samo zdaj, da mladi igralci množično odhajajo, ne samo v Španijo, ampak v tujino, zato ker vsi mislijo, da je tam nekako uspeh zagotovljen in Luka je pač res odprl ta vrata mnogim mladim, ne samo našim Slovencem, ampak mnogim po svetu, da je enostavno te akademije v Španiji, kjer so najbolj razvite, sedaj tudi v Nemčiji, kličejo, vabijo mlade igralce in je to postala neka masovka. A ne? V primeru Luke, sam si omenil, mislim, da bi kjerkoli bi Luka bil uspel, kaj ti gre za res igralca, ki se rodi enkrat na 100 let, kot smo že veliko krat omenili, ni pomembno okolje, mislim, da je tisto v njemu nekaj, kar ga dela Luko Dončića, Luka Dončić, ne, a ne? In zaradi tega vidimo, da se dosti teh mladih igralcev, ki grejo v tujino, potem ne samo predčasno, ampak vrnejo nezadovoljni. Kaj ti ni enostavno iz tujine, kjer si ti, bom rekel, del Real Madrida, Barcelone, nekako sanjaš o uspehu, da boš enega dne zaigral, tako kot Luka za prvo ekipo, se potem vrniti nazaj domov in sprejeti realnost, da moraš začeti
ne od nule, ampak verjetno v manjšem klubu v slovenski ligi ali pa še nivo niže. In to je potem tisti največji šok za vsakega igralca, pa ne govorimo zdaj samo za mlade. To velja tudi za igralca, ki je bil tujini vrsto let, pa se mora vrniti, bodi si zaradi poškodbe, zaradi slabih iger nazaj in zopet začeti od znova. A ne? In tu naletimo na težave. Sami smo imeli primer, bom rekel, Dana Duščaka v Olimpiji, ki je potem, bom rekel, iz teh mladih selekcij prišel k nam. Nekako rabiš čas, da prideš na nivo članske košarke, ampak v njegovi glavi je bilo, jaz moram igrati, zato ker sem bil pri Real Madridu in nekako sem upravičen do tega, da igram že na najvišjem nivoju. Dan je izreden fant, vrhunski košarkar in sigurno, da bo v prihodnosti igral top level košarko, ampak v tistem momentu še ni bil pripravljen, recimo. Ne? In zaradi tega mislim, da je to največji problem potem teh fantov. Namesto, da bi, ne rečem, ostali v domačem okolju, šli stopnico po stopnico, se včasih preskočijo s tem odhodom v tujino, nek nivo, ki pa potem, ko pride realnost, ko pride članska košarka, te pa nekako spusti na realna tla. Pa se te fante zavedajo, da recimo pri Realu Barcelone neki kadetski mladinski ekipi je, ne vem, 30 igralcev iz Južne Amerike, Afrike, Srbije, Litve. Mislim, to je velik nabor. Vse, ampak po drugi strani smo vsi športniki po duši in ti verjameš v svoje sposobnosti, verjameš, da bo ravno tebi uspelo. Prav je tako, moraš biti prepričan v to, tako da, ko si enkrat znotraj tega, potem ne razmišljaš o tem, koliko nas je, iz kot je, kdo, ampak dejansko verjameš v svoj uspeh. In še enkrat ponavljam, to je vsakdo ima pravico do tega in tako je pravilno, kajti drugače ne bi bil vrhunski športnik, ampak bi verjetno bil nekdo, ki se zadovolji z manjšimi cilji, z manjšimi apetiti. Je pa res, da mislim, da se pa ne morejo toliko posvetiti vsakemu posamezniku, da bi potem res lahko njega na rekovajih forsirali, zato ker Realu, pa zdaj ponavljamo Real ravno zaradi Luke zopet, ni toliko pomembno, iz kot je ta igralec, najbolj pomembno je, da bo imeli na koncu dneva produkt, ki bo uspešno nastopal za Real Madrid prvo ekipo in prinesel naslov prvaka Španije ali pa Euroligo ali karkoli. Ne. V preteklosti je bilo tako, da smo nekako Slovenci, pa ne samo Slovenci, ali pa iz področja bivše Jugoslavije, vedno ščitili svoje igralce in jih tudi forsirali. Na koncu pač sam sem primer tega, ker sem v Laškem bil dobil priložnost in bil forsiran strani Aleša Pipana, potem nadaljal kariero v Ljubljani, kjer je zmagal ne samo z mano, ampak z, bom rekel, kupico mladih igralcev, uspel ustvariti slovenski produkt oziroma dokončni slovenski produkt, ki je potem vrsto let pač ali igral za Olimpijo, reprezentanco in tako dalje. In tu jaz mislim, da je tista največja meja, ki je enostavno domači igralec bo vedno v domačem okolju nekako forsiran, ravno zaradi tega, ker nas je malo, ravno zaradi tega, ker pač se zavedamo tega, da je treba dati mladim igralcem podporo, še posebej danes, mogoče več kot včasih, da bi dosegli vrhunski nivo. No. In mene prav veseli dejstvo, da recimo, pa ga moramo omeniti, Morano, ki je produkt CD-vita Olimpije, je letos dokazal na prvenstvu, da lahko tudi v domačem okolju fant pride do nivoja, kjer dominira in je eden najboljših igralcev. Tako da upam, da bo zopet se ta trend obrnil, kajti v 4 letih smo postavili zadeve tako, da imajo ljudje. So, fantje, mladi igralci v CD-viti Olimpiji vrhunske pogoje za to, da bi nekega dne igrali za prvo ekipo in pa potem odšli bodi si v Euroligo, NBA ali karkoli. Ja. Zdaj si športni direktor Panathinaikosa, a gledaš recimo svetovno prvenstvo tudi čez te oči, oziroma koliko je svetovno prvenstvo sploh še nek, ko preko, izložba, da se ti kdo dokaže, da bi še lahko razmišljal o njemu kot potencialne okrepitvi mislim, tvojega kluba? Če sem čist iskren, ne gledam tako, zato ker naša sestava ekipe je zaključena. Težili smo k temu, da čim prej zaključimo ekipo, kajti enkrat, ko se priprave začnejo, si vsak trener želi in pa tudi jaz kot recimo GM Panathinaikosa, da je ekipa sestavljena, da ni tisto vprašanje, ki visi v zraku, kdo bo prišel, kdaj bo prišel, kako ga bomo vključili v sistem. Tudi sedaj za igralci, ki se vračajo svetovnega prvenstva, imamo težavo in ravno to smo s trenerjem Atamanom debatirali,
kako se daje, bom rekel, vključiti v program te igralce, kajti nismo vedeli, kdaj bodo izločeni določeni igralci in reprezentance, in potem je nekako padla ideja, dajmo skušati narediti, da se vsi skupaj priključijo, ker ne bi rad, in to trenerji najboljše vejo, ne bi rad na vsake 3-4 dni se vračal nazaj in pa ponovno postavilo akcije, ponovno postavilo celoten koncept, da bo, ne vem, Sani, Aljaš, kdorkoli začel zopet od znova. No. Tako da mi smo imeli v njihovi nesreči malce sreče, tako da nam se bojo naši fantje vsi pridružili ponedeljek, tako da od ponedeljka dalje bomo popolnoma kompletni in bomo lahko začeli, bom rekel, narekovajih od znova, da vključimo te igralce, ki so nam manjkali. Da pa konkretno odgovorim na tvoje vprašanje, so pa klubi, recimo vidimo, da je Madulo podpisal za Milano, tako da mislim, da so igralci, ki na prvenstvu potem dobijo ponudbo oziroma nekateri klubi si postijo vrata odprta, da bi potem tokom prvenstva mogoče našli še nekoga, ki je brez pogodbe, ki odigra fenomenalno in si potem najde novega delodajalca. Pa če provim, se tvoja zgodba kot direktorja Panetinako se začela že tam 2015, 2016, ko si bil od Saše Đorđevića pomočnik. Res je, ja, res je. Pa tisto je bil moj prvi stik nekako z delovanjem kluba v celoti za kulisijo. Ne. Ideja prvotna je bila za Sašo absolutno, da prijem kot pomočnik trenerja, ampak ker smo imeli res vrhunske pomočnike, vrhunski štab, je nekako moje delo, bom rekel, bilo narekovajih minimalno analiza individualnih karakteristik nasprotne ekipe, nekako pogovor iznotraj ekipe, da sem ves med igralci pa trenerskim štabom. Potem pa nekje, bom rekel, po 2-3 mesecih se je pojavila možnost ob takratnem GM-u, bom rekel, legendarnem GM-u Manosu, da bi nekako bil tudi njegova desna roka oziroma podaljšana nekako njegova verzija, in takrat sem prvič v bistvu videl, da je mogoče to delo, ki bi me pa lahko veselilo v prihodnosti, kaj ti imaš stika z igralci, s trenerji, z novinarji, z agenti, nekako pokrivaš v bistvu ves aspekt delovanja kluba. Na kar se pravim, 4 leta kasneje pojavi zgodba za CD-vito Olimpijo in res dobim to možnost, da zopet začnem delovati v vlogi športnega direktorja v našem mestu. Koliko sta ti dve službi sploh primerljivi, biti direktor Olimpije pa biti direktor Panetinakosa? Ko imaš pri Olimpiji bil reten budžet precej bolj omejen, kakor je zdaj? Pa, mislim, pa nabor igralcev je bil reten drugačen za izbirati. Ja, zdaj, če potegnem črto, recimo, da osnovno delovanje je podobno, je enako, torej zopet gre za delovanje športnega kluba. A ne? Razlika je samo v tem, da v Olimpiji smo imeli, oziroma sem imel, točno določen budžet, preko katerega se nikoli ni prekoračilo, ampak smo vedno delovali po načelu, koliko imamo, toliko se pokrijemo in to je to. In recimo lanska sezona je bila najbolj težavna, ker enostavno zaradi zavoljo poškodb, nismo mogli urgirati, reagirati tako, kot bi si osebno želel, da bi lahko prebrodili to težavnostno obdobje z poškodovanimi igralci. V, bom rekel, pa na Tenajku so je malenkost drugačne, ravno to, zato ker je gospod Janakopoulos, torej lastnik kluba, velik fanatik, velik emotivec, človek, ki je nekako poln emocij, a ne? In potem, ko pride do tega nakupa, včasih smo, bom rekel, tudi bili malce, ne brzopleti, ampak radi pohitimo zadeve, ker si tega igralca dejansko zelo želimo, no in tu je predsednik res, bom rekel, radodaren, velikodušen, zato ker enostavno ve, da vkolikor ne bomo sedaj v tem momentu reagirali ali pa bomo, bom rekel, šparali, se zna zgodi, da mogoče ta igralec ne bo danes prišel v klub, ravno zaradi zavoljo v zadnjih parih let, kjer rezultati niso bili na nivoju imena Panathinaikosa in pa, bom rekel, zgodovine kluba. No, in to bi se daj nekako skušali spremeniti. To je tudi, bom rekel, v prvi vrsti moja vloga in odgovornost, da tako, kot smo to naredili v CD-viti Olimpiji, zopet Panathinaikos postane eden največjih klubov v Evropi, kot je bil vsa ta pretekla leta.
Je bil tudi mogoče problem, ker nekako se vedel, da bo Panathinaikos letos šel na trg, da bo pokupil, da bi igralci dali previsoke cene, oziroma da so od sloma videli možnost, da več zaslužijo, kot kar bi. Je, absolutno je. Še posebej za mene, ki rad delujem znotraj nekih okvirjev vrednosti igralca. Nisem, še enkrat ponavljam, nisem v 4 letih nikoli imel možnost, da bi lahko nekaj preplačal za voljo tega, samo da bi imel tukaj, vedno smo delovali znotraj zelo racionalnega načina razmišljanja. Tle pa ni bilo temu tako, ampak pozitivna stvar je v celi tej zgodbi, kot sem že dejal, da gospod predsednik to razume in ve in je tudi pripravljen bil plačati. Tako da sigurno bom rekel, da v določenih momentih je bil tisti občutek, mogoče smo pa preplačali, pa ne preplačali, ampak dejansko je tako, da igralec je vreden toliko, koliko mu je klub pripravljen dati. Ja, ne? In mislim, da smo letos ne glede na vse izredno dobro poslovali, da smo naredili z celotnim mojim štabom in ekipo in trenerjem Atamanom konkurenčno ekipo, ki mislim, da vkolikor bomo zdravi skozi celotno sezono, lahko doseže zastavljene cilje. To je pa tisto najbolj pomembno, torej da na koncu sezone, ko potegnemo črto, nekako upravičimo velik vložek našega predsednika in pa kluba. Ne. Tam spomlad, začet poletja se je zdel, da skoraj vsak dan pride nov zvezdnik v Panathinaikos. A je bil tudi kakšen tak, ki pa ni prišel, pa ste ga hotel? O ja, ja. Sta bila dva, s katerimi smo bili že v bistvu vse dogovorjeni in nekako je kazalo vse na to, da bomo še na vso zasedbo, ki je, bom rekel, že zdaj vrhunska in zvezdniška, dodali še vsaj enega zvezdnika, super zvezdnika, pa so potem se stvari malo zakomplicirale, ne išle in to je normalno, pač v športu je vedno tako, da se lahko zadnji trenutek kaj izjalovi, da pride boljša ponudba, da pride v igralcu kak dvom, ki ga potem odvrne od tega, da bi se priključil določen ekipi in tako je bilo tudi pri meni letos, tako da ja, dva igralca nista potem prestopila k nam vrhunskega kalibra. Ja. Koliko pa ti kot direktor sploh analiziraš, gledaš sam njegovo igro ali tudi se, ne vem, pokličeš koga, kašen je zasebno, kašen je karakter v garderobi, koliko široko gledate? Gledamo izredno široko. Mislim, v osnovi je moje prepričanje, da je to tisto najbolj pomembno. Torej, da so igralci v prvi vrsti ljudje, ki morajo živeti 11 mesecev vsakodnevno skupaj, torej mi smo dejansko v tokom sezone dosti več skupaj, kot si svojo družino. Kajte, to je 2 uri pa pol zjutraj do 2 uri pa pol popovdne. Tukaj ne štejem potovanja, ne štejem, bom rekel, čas, ki ga skupaj preživimo na pripravah v hotelu, ampak dejansko gledamo samo efektivno delo v dvorani in ko potegneš črto, v prvi vrsti moraš vedeti, za kakšno osebo gre, karakterno, kaj ima rad, kaj ne mara, kako reagira po porazih, ga to prizadane, je zmagovalec po duši, se boji velikih tekem, se boji odgovornosti. Mislim, tu je res ogromno informacije in to pa je tisto moje, bom rekel, delo v osnovi ali pa kor celega dela je ravno to, da skušam v navezi s trenerjem, pa seveda predsednikom, nekako ponuditi najboljše možnosti, kdo bi lahko bil, bom rekel, nekako kompatibilen z igralcem na vsaki poziciji in kaj se potem zgodi, ko te igralce zamenjamo, kaj se zgodi, če se kdo poškoduje, da imamo varianto pokrito že znotraj ekipe in tudi letošnja ekipa je tako sestavljena, da dejansko vsak igralec lahko pokriva vsaj 2 poziciji, in še enkrat ponavljam, upam, da bom rekel, res držimo celo sezono dokaj zdravi, kajti pol mislim, da smo dejansko res dobro sestavili ekipo in da bo za nas zelo, zelo zanimiva sezona. Evo. Koliko pa čutiš pritisk, da mora pa Panathinaikos že letos nekaj narediti po vseh teh sušnih letih in težkih? Mislim, pritisk v športu je nekaj najbolj normalnega, nekaj čem se sooči že v rani mladosti, če se misliš resno ukvarjati s tema. Ne. Pritisk je, ne bežimo od tega, vsi se zavedamo, da dejansko, ko se bo enkrat vžgale luči v Oaki, ko bo tista prva
žoga v Euroligi, da se ples zares začne. A ne? Na nas je, da se čim bolje pripravimo do tega trenutka, da bomo lahko kos temu. Vem, da ne bo lahko, zato ker to ni čarobne palčke, niti v mojih rokah, niti v trenerjevih rokah, da bi dejansko jutri, ne vem, se zbudili, pa smo na Final Fouru ali pa se veselimo osvojitvi enega od trofejev. Dejansko je to proces, katerega treba verjeti. Ekipa, katero smo sestavili, pa ne govorim samo o igralcih, ampak generalno sedaj govorim o štabu in pa mojih pomočnikih in pa fizioterapeutih, vse je takšna, ki mislim, da ima to sposobnost, torej vsi smo lačni uspeha, vsi vemo, zakaj smo dejansko danes tam. To pa je nekaj, za kar je potrebno čas, da se ta miselnost usede, da se zopet vrne tisto prepričanje, da mi smo tu, da zmagujemo. Ta dres, ta institucija, ta, bom rekel, klub ima toliko veličine, da vse pod to, pod tem nivojem je kako bi rekel, considered kot neuspeha. Ne? In to je pa tisti najtežji del. Zato, ker ravno zaradi sušnih let, zaradi mogoče nekih menjav, situacij, ki so bile v preteklosti, je nekako ta del izbledel in danes, ko govorimo o Panathinaikosu, ni več tistega prizvoka ali pa teže, da bi rekel, wow, ja, to pa je Panathinaikos izpred, bom rekel, parih let ali pa ere Željka Obradovića, ko dejansko smo vsi vedeli, kaj to pomeni. Spomnim se na tvoje izjave, da ti je Željka enkrat rekel, da dres Panathinaikos sem lahko 500 gramov ali pa 5 ton. Ja. To je v bistvu res, zato ker nismo vsi isti in vsak drugače čuti ta pritisk, vsak drugače se sooča s tem pritiskom. In bilo je kopico igralcev, ki v preteklosti niso mogli ravno shendlati ta del zgodbe, a ne? Ker še enkrat ponavljam, ni isto, bom rekel, stopiti na parket, pa narekovaj, bom rekel, v Rogaški, a ne, in pa isto stopiti na parket v Oaki z dresom, z pričakovanji publike, predsednika, kluba, novinarjev, vsega, ker ti vsi vemo, da v Grči je vedno tako, ali je euforija, ali je tragedija, ni umestnega in to je tista njihova lepota, čar te države, zato ker enostavno, ko oblečeš tisti zeleni dres, si njihov, a ne? In oni ti bodo dali vse in dušo in srce, vkolikor boš ti to vračal z istim načinom, da se boriš za te barve, da te barve postanejo tvoja familija in oni tudi gledajo tako in konceptualno, no, da se zopet vrnem na tisto prejšnjo vprašanje, je moje delo nekakšno ravno to, da probam sestaviti eno družino, ki bo delovala 11 mesecev za vsemi težavami in pa izzivi, ki so tokom sezone dani, bodi si poškodba, porazi, problemi takšni in drugačni. Koliko pa bo recimo malo pomankanje, če recimo pogledamo lanskega prvaka, pri Realu so bili bistvu na koncu odločilni Lul, Rodriguez, Rudi. Igralci, ki so skupaj 20 let. Ja. Ker je bil pa Panathinaikos v tvojih letih vrhunski, je bil tudi središče ekipe, je bil Diamantidis, Kacivretas, Alvertis, Crcaris, Batist. Ja. Igralci, ki so skupaj 5-10 let. Koliko to manjka? To je največji problem. To je največji problem vseh klubov sedaj. Torej, dejansko nimaš možnosti kontinuitete dela in pa sestave mladih, bom rekel, domačih igralcev. V prvi vrsti moj poudarek je bil na tem, da moramo vrniti, bom rekel, kor grških igralcev, kvalitetnih grških igralcev in jih držati v klubu dolga, dolga leta, zato ker ravno s tem klub dobiva identiteto. Vsi novi igralci, ki pridejo v klub, nekako vedno gledaš, kaj delajo izkušeni domači igralci in se potem prilagodiš temu. In ni, bom rekel, ni na ključje, da pač Real zadnja leta dominira ali pa je v vrhu evropske košarke ravno zaradi preomenjenih igralcev, kajti oni so tisti, ki so nekako dali žig znotraj garderobe, oni so tisti, ki kdorkoli pride, jih učijo, jih upeljajo v celoten sistem delovanja. No? In to je tisto, o čemer smo prej govorila, kar dejansko je potreben proces, potrebno je, da najdeš prave ljudi, domače igralce, ki potem to miselnost pa vso to energijo prenašajo na nove igralce, ki pridejo. Ne? In potem je tudi tujcem dosti lažje razumeti
Sam sem bil v taki situaciji, ravno ob preomenjenih igralcih, kjer ti vidiš, kaj to pomeni domačem igralcu in hitro, bom rekel, prevzameš razmišljanje in identiteto tega kluba. Torej, mi smo tu, da zmagujemo, mi smo najboljši klub na svetu, mi se ne bojimo nobenega, spoštujemo vse, ampak mi smo najboljši. A ne? In še enkrat, za to pa je potreben proces, to pa je tisti najtežji del, to pa ne gre čez noč. A ne? In tega denar ne mora? Tega denar ne more kupiti, nadomestiti, ker če bi bilo temu tako, bi verjetno, ne vem, zdaj rečemo, ajde Chelsea ali pa Manchester City ali pa PSG, že leta in leta bi oni si med sabo delili Champions Ligo in rekli, pač mi največ vlagamo, torej samo po sebi umevno, da bomo tudi osvajali. Ne? Ampak ne, pač zato je res potreben čas in da se ta, bom rekel, mozaik sestavi v celotino. Kako se pa ti spomniš teh prvih dneh v garderobi pa nete najkosa? Kdo je naredil, ne vem, vtis? Kdo je bil vtis nek lider, ki je držal ekipo? Pa v mojih časih je bil to, bom rekel, Alventis je bil tisti, no, ki je držal garderobo, tudi zaradi tega ga je Željko dolgo leta, bom rekel, držal zraven, ne glede na to, da mogoče igralsko ali pa, bom rekel, fizično več Franki ni bil to, ampak je pa bil kapetan v pravem pomenu besede v vseh pogledih. Torej, on je bil tisti, ki je res najbolj nekako se ukvarjal z nami novimi, ki pridemo, ti pomagal, ti, bom rekel, razložil, kakšen bo trening, ker, bom rekel, pri Željku se je točno vedelo, kaj se dela ponedeljek, torek, sreda, četrtek tekma, kaj bo v petek, kaj bo v soboto. In Frank je na pamet vedel točno, kjer ga smo danes, 22. november, ponedeljek, dobro, nas imamo to pa to na treningu, veš, kak bo trening, ne vem, zakaj je jezen, kaj je pomembno. In to so stvari, ki potem ti res olajšajo. Torej, on mi je v roku 14 dneh, bom rekel, v podrobnost lahko opisal razmišljanje trenerja, kaj zahteva, kaj ga jezi, kaj ima rad. A ne, tako. In pol ni bilo samo informacija trener, igralec, ker je pač avtoriteta igralec, ampak je bilo tudi na nižjem nivoju. Glej, tudi ti bo lažje, če boš to tako delal, zato ker, veš, to mi to delamo tako. In še enkrat podarjam, to so zadeve, ki so izjemno pomembne, zato ker ti si dejansko 7 ali pa 5 ur vsaj na dan nekako skupaj in je potem dosti lažje, kaj ti informacije prihajajo iz vseh strani. Bodi si tudi, ne vem, fizioterapeut, takrat je bil legendarni tudi fizio Akis in on je tudi vedel točno, pa ne skrbi, glej, to je tako, pa pusti, naj se izpiha in ti vsi pomaga. No? In v, bom rekel, modernem športu, ali pa če gledamo zdaj košarko, je pa to izredno težko doseči, zato ker finance vemo, da so v Ameriki in takoj, ko se pojavi en mlad ali pa dober, hitro pobegne tja, če ni Amerika, je to potem naslednji nivo Euroliga, ampak dejansko, da ti nekoga zadržiš v klubu 3 do 5 let, je danes izredno, izredno težko. Ja. Eno ime bi še izpostavil, Kostas Lokas. Je to tudi neka trofeja med nakupi, da ste ga vzeli v Olympiakosu? Ali, ker gre za igralca, ki je tam bi koliko 10 let, ja, pri največjem rivalu. Jaz ne bi rekel trofeja, ne smemo se nikoli ob imenu Kostas Lokas pojaviti, ne vem, trofeja, maščevanje, ne vem, kaj se je bilo rečeno, napisano, ne. Mi smo v momentu, v tistem momentu iskali playmakera, imeli smo 3 opcije, pojavila se je možnost, da se dobi Kostas Lokas in smo brez razmišljanja, bom rekel, skočili na to opcijo. Zakaj? Iz 2 preprostih razlogov, ki gre za vrhunskega igralca, ki gre za igralca, ki je osvojil že vse, kar se osvojiti da, ker gre za tipa človeka in lidera, s katerim mislim, da bomo dosti lažje poistovetili to razmišljanje, o katerem sem prej govoril, in pa nazadnje zato, ker je on ne glede na to, da je že, bom rekel, v zaključku kariere še vedno lačen uspeha. A ne? In glede na to, da gre za novo zgodbo pri nam, ker smo obrnili novi list, mi rabimo takšne igralce s takšnim načinom razmišljanja. Za piko na i je pa še domač igralec, a ne? Tisto, kar smo se pogovarjali. Torej, v enem igralcu smo mi našli v bistvu vse kljukice, ki nam odgovarjajo, da bi kar se da hitro, mogoče ravno preskočili te neke otroške ali pa porodne težave, ki nas bodo čakale, kajti vsi se zavedamo tega, da nas bodo. Za Kostasom pa mislim, da nam bo mogoče malce lažje, se upravičujem, prebroditi te težave. Ja. Ampak če ne drugega, bo pa on verjetno pod določenim pritiskom. Seglih je zdaj en del mesta oziroma širše okolice,
Ker vreten, če rečeš, da je Pirej Atene, še vedno ja. Predvsej to... napaka, ampak neka okolica ga bo vreten gledala zdaj zelo po stran. To pa definitivno. Pač, vsi vemo, kaj pomeni rivalstvo med Panathinaikosom in Olimpijakosom. Vsi vemo, da pač te prestopi znotraj, ki se zgodijo, prenesejo za sabo dosti jeze, gneva, ne vem, frustracij, na drugi strani ogromno veselja. Ampak mislim, da je Kostas toliko izkušen in toliko je že dal teh bitk skozi, da točno ve, kako se bo soočil sam s tem pritiskom, da bo na koncu najbolje za njega in pa za njegov nov klub. Je pa definitivno, da pač gre za enega večjih prestopov v zadnjih 10 letih. Vsi so takrat govorili, ne vem, Vasilis Bilis Panulis je prestopil iz Panathinaikosa v Olimpijakos, zato se pojavila ta neka prispodoba, da se Panathinaikos sedaj maščeval, ampak ni fair v bistvu ravno do omenjenega Slukasa, ker se noben mu ne maščuje, ne gre za trofej, ampak gre izredno za to, da se ta tip igralca vrhunsko uklaplja v naš novi sistem in pa sistem trenerja Atama. Pa mora tak igralec ali pa tudi verjetno ti v klubu povejo, kje se je dobro gibati, kje ne, moraš paziti v vsakodnevnem življenju v Atenah, ali je to bolj mit? Ne, ampak je pa resnice dosti na tem. No. Mislim, sedaj ne vem, kako je v današnjih časih, ampak v časih, ko sem jaz bil prisoten kot igralec, tam ni bilo, bom rekel, variante, da bi, ne vem, pa ajmo reči, Fragiskosa pa Diamantidis se da šla recimo v Pirej na ribo. Ne? Pa ne glede, da je tam najboljša riba, pač enostavno ne delaš tega. Ali pa če se že kje zgodi, da se nekako mimo ideš z navijači Olimpijakosa in tako dalje, ok, če si zašel, če je to nekako zgolj na ključe, ti oprostimo, če pa si prišel sem z nekim namenom, pa oni to dojamejo kot provokacijo in isto naši navijači obratno. Ne? Tako da ni samo mit, je dosti tudi dogodkov, ki so se zgodili v preteklosti, da dejansko se bolje izogiba določenim delom. Ja. O tem bo zdaj, ko boš v Atene, boš razmišljal o tem, kam iti, kako ne boš povedal družini. Pa mislim, da edini del je pač dejansko res, da ne greš ravno v Pirej, vse ostalo je nekako dovoljeno. Plus tega, da so vedno ta obdobja, ni pametno iti pred derbijem, a ne, takrat so emocije na najvišjem, mogoče še bolj nepametno iti po derbiju, odvisno od rezultata, a ne, tako da ne, vemo, kjer je normalno, da se gibaš in vemo, kam ne smeš iti, ampak še enkrat podarim, to je včasih bilo tako, ne vem, če je danes še vedno temu tako v letu 2023. Koliko so pa Atene pa Grčija tudi neka dud v tvojem rokavu, da lažje dobiš igralca zaradi podnebja, mesta, hrane, hkrat pa tudi neka, ko preko past, da bo ta igralc bolj uživil te radosti Grče. To je za mene bil največji izziv in največji šok pravzaprav, ker jaz, ko sem sprejel to, ta izziv ali pa to delovno mesto, je v moje glavi še vedno bilo, to je ta Panathinaikos, za katerega sem jaz igral in katerega smo vsi sanjali, da te enega dne pokličejo, da prideš igrati za njih. No. Ampak dejansko so igralci nekako bolj bili v pripričanju, da za voljo slabih rezultatov, za voljo ne vem, nekih mitov ali pa ne vem, izjav, ki so bile podane tako strani igralcev, trenerjev, da to pa res vse samo ne iti v Atene, v Panathinaikos. No in to je bilo tisto moj prvi šok, ker sem dejansko res porabil ogromno energije, ogromno nekega prepričevanja, da smo dejansko igralcem predstavili, da gre za neko novo zgodbo, ne v nov projekt, kar bi radi dosegli, je res sprememba za, ne vem, 360 stopinj, kako bi radi predstavili to igralcu, da ne gre, da ni vse tako, kot je bilo rečeno, da so tu sigurno velike emocije, da se tu dogaja marsikaj, ampak da dejansko je to v mojih očeh najboljše mesto v Evropi za življenje, da tako si sam omenil, imaš tu ogromno tako pozitivnih, predvsem pozitivnih strani, morje, vreme, ljudje, hrana, navijači, a veš, vse v eno, je pa odvisno od tebe oziroma od nas, ali bomo videli lepo stran tega, ali bo to Hollywood, ali bo to, ne vem, pač ne vem, mučenje, karkoli. No. In
Na koncu dost mi je pomagalo, da sem podobno doživel v CD-viti Olimpiji, kajti spomnim se tistega mojega 1. julija, enostavno vsak, katerikoli klic bi opravil, bi mi po 2-3 minutah bodi si igralec ali pa agent nekako poklopil slušalko, da rekel, gledaj, to smo že slišali 100-krat, to so prazne obljube, Olimpija bo ugasnila v 3 mesecih, 6 mesecih, 9 mesecih, to ni projekt, kateri ima prihodnost in veseli me, da smo v bistvu uspeli obrniti zgodbo in danes, ko govorimo o CD-viti Olimpiji, govorimo zopet o enem resnem klubu, klubu, ki se je vrnil na mapo evropske košarke in kjer danes pač igralci radi prihajajo sem, zato ker je poskrbljeno za njih, zato ker je organizacijsko na nivoju marsikaterega euroligaškega kluba in to je tisto, še enkrat ponavljam, kar je pa moje delo, torej, da uredimo te male zadeve, ki se ne vidijo na igrišču, da bo igralci lahko uspešno igrali za svoj klub. Si se tudi kaj posvetoval z Željkom Obradovićem? Ne. Da. Ne. Pač enostavno poznam okolje, vem, s čem imamo pravka, vem, kaj je moja naloga, vem, kaj je moj izjiv. In ne, z Željkom ne. Nisva govorila. Se pa spomnim ene prigode, da vas je pa lih Željko ujel, vas igral se na neki zabavi. Ampak kaj je potem sledil? Mislim, ne. Ujel nas je v situaciji zunaj mesta, ne ni zabavi in dejansko je pač pristopil in rekel, aha, tako vi pred tekmo, po treningu. Dobro je bilo to, da je bilo v bistvu še do tekme kar precej časa, no, in dejansko, ko je Željko pristopil, je ponudil vsem fantom za pit, a ne, med drugim je bil tudi Dimitriš Demantidi zraven in vsi smo normalno posegli pač po alkoholni pijači, edino Dimitriš Demantidis je rekel, da bo enostavno pač pil džus, a ne, in v tistem momentu se Željko obrne k njemu in mu pač reče tako v šali, kao, ej, nikoli ne boš postal pravi igralec, če boš pil sam džusa, ne, moš piti tudi malo alkohola, ne, a do takrat je Diamantidis že bil 3-krat MVP Eurolige, 5-krat najboljši obrambni igralec in tako dalje, ne, tako da je bila v bistvu taka smešna prispodoba, ki jo imamo mi navado reči, ne, v prostorih bivše Jugoslavije, glej, moš to pa to delati, ker samo tako postaneš pravi igralec, ne. Ampak ne, Mičo itak bil eden tistih, ki je res vedno bil profesionalec od glave do pete. Ja, pa če prav se spomnim, tudi ti predvsej dolgo časa nisi spil alkohola. Pa se tudi potem tokom karijere. Jaz sem do 25. leta sem bil v bistvu čisto brez kapljice alkohola. Enostavno tudi kasneje nisem potreboval za to, da bi se imel dobro, da bi se lahko sprostil alkohol. Potem pa, bom rekel, v pozni fazi moje karijere sem pa nekako začel, bom rekel, uživati v dobrem vinu, še toliko boljši hrani. Hrana je vedno bila moja slaba točka, ker sem velik gurman, imam to zelo, zelo rad. V Grčiji pa tega kar precej, tako da bo to kar težava. No. Ja. Kako pa zdaj kot direktor tudi, bolj razumeš direktorje, ko si bil ti igralec, ko je bila tvoja težava s poškodbami, se vedno malo čutil, da ti dajo slabšo pogodbo, kakor si ti želel. Pa tudi mogoče, koga pa zdaj bolj ceniš, da ti je vsaj dal pogodbo. To je vrhunsko vprašanje. To je vprašanje, ki sem se sam ukvarjal s tem, bom rekel, vsaj 5-krat na leto, vsako sezono. A ne? Dejansko vidiš, da ljudje, ki sedijo na drugi strani mize, ščitijo svoje interese, ščitijo biznis in prav je tako. Ne? Kot igralec tega nisem nikoli razumel, ker sem, ko gledaj, jaz sem Sani Bečirović pred poškodbo in pa Sani Bečirović po poškodbi, jaz sem ist ta oseba, isti igralec, isto vse. In mogoče na trenutke je to res zgleda tako, ampak ko ti, bom rekel, sestaviš pogodbo, ko nekako sestaviš vse pluse in minuse, bo vedno ta poškodba ali pa tisti rizik pred novično poškodbo res me ogromno težo na tej tehnici. A ne? In sam osebno danes nimam apsolutno nobene zamere, ne do bivšega bilo katerega trenerja, ne do kluba, ki mi
je dal, ni dal pogodbe, še posebej ne pa do generalnih menedžerov ali pa direktorov, kaj ti vem danes, da je to res samo biznis. A ne? In ko pride do tega, da je samo biznis, posel odločitve zelo, zelo lahke pa čiste. Najteže je v bistvu mi bilo v 4 letih v Ljubljani, zato ker za voljo prijateljstva, poznanstva in vseh teh zadev nekako včasih ni bila lahka odločitev do nekega fanta, s katerim smo bodi si ali igrali, ali sva nekako bila povezana. Dejansko po drugi strani mi pa to v tenah mogoče malenkost ali pa v določenih situacijah dosti lažje, zato ker pač je izključno v prvi vrsti, kot sem prej dejal, biznis in pa poslovna odločitev, zakaj določen igralec, ja, zakaj določen igralec, ne. In kako športni direktor Sanje Bečirović gleda na igralca Sanje Bečiroviča pred 20 leti? Pa gleda tako, da sem v preteklosti, pa tu moram, bom rekel, izpostaviti mogoče eno ime, vedno na strani igralca. Ne? Pa naj bodi si, da se to sliši tako zelo neprofesionalno. Sam vem, da sem za voljo teh poškodb pa problemov, ki sem imel, marsikateri trening šel čez bolečino, marsikatero tekmo odigral, ko bi verjetno bilo lažje reči, glej, me to boli, da ne morem, ali pa jaz bom preskočil za en teden, dva. In eden takih primerov je bil Kendrick Perry. Ne? Kendrick Perry je bil po poškodbi pripeljan v Olimpijo, ker ni bil v optimalnem stanju, kjer verjetno, če bi bil nekdo drugi, ne bi šel skozi medical, zato ker še enkrat podarjam, danes je Kendrick Perry nazaj tam, kjer je bil, ampak v tistem momentu še ni bil. No, in ravno za voljo moje izkušnje sem v tistem momentu jaz insistiral na tem, oziroma moj glas je bil, Kendrick Perry mora ostati v Olimpiji, vemo, kaj je njegova težava, vemo, da bo šel skozi sigurno določene težave ali pa probleme, da se vrne tam, ker si mi želimo, da je. In na koncu sezone je v bistvu bil Kendrick tisti in še dan danes ima na vezi, ki mi je se zahvalil. Tudi pred začetkom je rekel, I know what you did for me and I will never forget that to you. A ne? Tako da, evo, to je bil eden primer, pa ne samo to, ampak še bi lahko našteval ene, dva, tri igralce, ki so imeli določene težave, pa sem potem zaradi mojih nekih izkušenj reagiral tako, kot sem reagiral, da je na koncu izpadlo dobro za klub. A ne? Kaj ti res mislim, da vsak igralec pri sebi točno ve, ki ima neko določeno težavo, da bo šel skozi to ravno zaradi tega, ker pač noben noče, da bi bil neka težava ali pa da bi zaradi teh problemov moral preskočiti, ne vem, pol sezone ali karkoli. Ja. Koliko si ti vere imel samo sebi, kaj se tebi to dogajalo? Ti si bil koliko star 20 let, pa si imel koleno sešito z žico. Ja. Mesece si ležel, skoraj so ti noge amputira, oziroma je bila nevarnost. Ja. Mislim, to govorimo res v ekstremnih poškodbah. Ampak par let kasneje si bil pa evropski prvak s Panathinaikosom. Pa mislim, zdaj, ko pogledam nazaj, bi rekel, da sem bil nor. Ja. Da sem šel skozi vse to, da v nobenem trenutku v bistvu nisem podvomil v to, da se ne bi vrnil na košarkovsko vrhunsko sceno, da se ne bi vrnil, ne vem, igrati evropsko svetovno prvenstvo za svojo državo, da ne bom med, ne vem, 10 najboljših igralcev v Evropi. Pač to je v meni bilo tako močno zasidrano, takšno prepričanje, da ne glede na to, da dejansko je res bilo diagnosticirano, da nikoli več ne bom hodil normalno, da so to tako veliki problemi. In so res, pač, ampak tisto, kar ljudje ne vejo, je, da koliko si ti pripravljen v bistvu nekako se soočati z bolečino vsakodnevno, koliko je tista meja tvoje, ne vem, kako bi rekel, bolečine, ki jo lahko preneseš. A ne? In jaz sem dosti hitro dojel, da pač enostavno bom moral vsakodnevno živeti s tem, da bom moral objeti to bolečino, namesto da se borim proti njej. Normalno, ne rečem, tablete, injekcije, vse živo sem probal in delal tokom karijere, da sem v bistvu lahko igral, ker po drugi strani košarka je moje življenje, ni samo del življenja ali pa ni samo nekaj, kar sem počel, to je od, ne vem, imam sliko, koliko sem bil star, 2-3 leti, ki je pač košarka s košogo in to je nekako
tisto, kar najbolj opisuje, zakaj sem delal vse to in kaj sem dal skozi, da sem v bistvu lahko nekako nadaljeval kariero. A ne? In danes me mnogi vprašajo, če bi še enkrat to naredil, danes, ker razmišljam, verjetno ne bi, a ne? Ker so posledice toliko hude, pa si nekako misliš, kak sem sploh lahko igral ali pa šel čez to, ampak v tistem momentu ne poznaš drugega in vse, kar hočeš je biti na tistem igrešču, biti na tisti, bom rekel, odru, ker je to edino, kar poznaš. A ne? In ta neki drive, ki sem ga imel od znotraj, da dejansko se res vrnem, da bi bil eden najboljših, me pač pripeljal do tega, da mi je uspel ta veliki comeback in čudež, napol čudež. No. Ja. In kakšne težave imaš, mislim, koliko se ti to zdaj poznal v vsakodnevnem življenju? Kar precej, no. Mislim, da pač te moji bližnji družina pa prijatelji vejo, da so določene težave že v, bom rekel, sedajni starosti, s katerimi se bom moral potem ukvarjati še toliko bolj, ko bom verjetno malce starejši še. Ja. Si pa šel tudi v Mehiko na alternativno zdravljenje. Oziroma, kako zdaj, če tudi malo drugače vprašam, kako bi ti kot direktor gledal na tazga igralca, ki gre mimo neke uradne medicine dobro, na injekcijo v Mehiko? Dobro, v tisti fazi moje rehabilitacije v bistvu nisem bil aktivni igralec, tako da sem bil brez kluba. A ne? Je pa res, da sem šel k doktor Rongliju v Ensenado v Mehiko po priporočilu, bom rekel, takratnega menadžera Jureta Koširja, Daniela Cimermana, da je tam en zdravnik, ki zdravi vse živo, ki dela čudeže, a ne, in jaz sem bil toliko, bom rekel, obupan in toliko željen tega povratka, da je takrat v bistvu moj oče, Memi Bečirovič, nekako zbral še zadnje denarje oziroma si sposodil tudi denar, da sem jaz lahko šel na to zdravljenje. No, in to je tudi eden tistih dokazov, da enostavno, ko pač si tvoj otrok ali pa ne vem, sam nekaj želiš, potem verjetno tudi Bog na koncu to nagradi na nek drugačen način, ne? Ker jaz sem res odpotoval z, bom rekel, takratno našo reprezentanco ali pa ekipo Srđana Đorđevića v San Diego, ker so oni bili na pripravah v Carlsbadu in sem se potem enkrat ali pa dvakrat na teden vozil v Ensenado na te injekcije, no, in te injekcije so takšne, res konjske injekcije in v prvi moji terapiji pač je doktor Ongli vsako koleno mi zabodil 12 takih injekcij, ne, in jaz sem bil ono, pak, in to dela na živo, to dela tako, da je igla noter, pa je obrača, pa dela in mislim, zdaj, ko pomislim, evo, me obliva znoj in mi ni prijetno, ampak ja, v tistem momentu jaz sem bil pač prepričan, to me bo pripeljalo do tja, kamor si želim, torej vrniti na košarkarsko igrišče. Ne? In tudi enostavno pač se vsest v avto pa se voziti, vedoč, koliko te bo bolelo, koliko je to neznosna bolečina, moraš biti malo nor, oziroma moraš imeti neko stvar res izredno, izredno rad, da to preživiš. Ne? In zdaj, ko govorim o tem in razmišljam o tem, sam ne morem verjeti, kaj sem sedel skozi, da bi v bistvu da bi lahko igral to košarko. Ne. Kjerga leta je bilo to približno oziroma, kjer del to je bilo približno, čak, zdaj moram kar računati, 2000, to je bilo med obdobjem 2003 do 2005. Jaz sem v bistvu dejansko potem, ja, vsako poletje sem šel v Ameriko, zato, ker sem bil tudi draftiran strani Denver Nuggetsov, z njimi sem odigral tudi Summer Ligo in potem bi v bistvu tam tudi šel do Meksika, ostal tam mesec dni ali pa 3 tedne, da se izvedejo te terapije in tako sem potem nadaljeval v bistvu skozi celotno kariero. No. Sreča, bom rekel, v celi tej zgodbi je bila, pa to moram tudi omeniti, je, da je takraten, oziroma ne takraten, še vedno doktor Rasto Štok, ki mi je pač pomagal pri moji infekciji, ki si jo prej omenil, da me je rešil v bistvu tega in da mi je rešil obe dve nogi. Ker sem se vrnil prvič iz bom rekel, terapije, jaz sem bil toliko navdušen, ker se mi je stanje kolen popravilo, ker se mi je, bom rekel, tale range of motion, gibanje kolena povečalo, ne? Da sem jaz o tem govoril Rasto in sem rekel, Rasto,
to je neverjetno, ta človek dela čudeže. Ne? No, in on je pa bil toliko odprt za te zadeve, da je potem sam šel do njega v Meksiko, ostal tam, ne vem, 3 do 6 mesecev, pač ne vem, period, in se priučil tega, tako da je potem on začel to izvajati le v Sloveniji, še mislim, da dan danes izvaja in mi je potem bilo dosti lažje, da nisem rabil leteti vedno tja, ampak sem lahko skozi sezono ali pa po sezoni opravil te, bom rekel, terapije pri njemu tukaj v Ljubljani. Ja. In kaj še nek se je točno, kaj je bilo notri, vsaj približno? Mislim, ja, vem vsaj približno, pač, ampak naj ostane skrivnost. Gre pač za to, da se imenuje Dr. Ongli Solution, a ne, in enostavno najbolj pomembno je, da res pomaga in me je v bistvu pomagalo skozi celotno kariero, da sem nekako lahko, ko so prišli tisti res težki momenti ali pa hude bolečine, vnetja in tako dalje, pač mi je pomagalo do te mere, da sem lahko igral potem za določen čas brez večjih težav. Dan čas se počasi steka, ampak bi pa tudi zaključil tam, kar si zaključil kariero v Iranu. Verjetno, kar si igral v Slovenski Bistrci, nikoli nisi sanjal, da bo še igral v Iranu. Na koncu je bilo pa to, vsaj ko še prav poznam iz življenja, neke življenjske izkušnje, zelo velika stvar. Ja, zate. Mislim, da je to bilo res ena, pa se bo zdaj zelo čudno slišalo, lepših in boljših odločitev v mojem življenju. Ne glede, da sem živel v sobici, ki je velika kot tale miza, ne glede, da smo bili v puščavi srednje česa, ker če zdaj zopet ponazorim, je tale pikca, naš hotel, pa kompleks, vse ostalo, pa koliko god ti, ne vem, oči vidijo daleč, je bila puščava, no, v tem kompleksu je bila ena trgovina, ena banka, ta naš kao hotel, ki je bil zgrajen leta 1900, ne vem, 68, 72, ne vem, še pred revolucijo, ker so pač japonski inženjeri prišli v Iran, da bi naučili v bistvu njih, kako bo ta tovarna delovala. Ne? In mi smo živeli v tem bloku, kjer je bil en pralni stroj, dejansko sem moral v bistvu nekako rezervirati pralni stroj z košarico pa z napisom, da pač sem tretji v vrsti ali peti ali kateri koli sem bil. Dejansko mi je pokazalo, kaj pomeni biti srečen z zelo osnovnimi potrebami. No? In tudi na koncu konec srečen, vse dobro, ne, smo osvojili to prvenstvo, katero so oni, bom rekel, si želeli že 20 let, ne glede na to, da so pred mano bila še večja imena od mene in so bila še večja vlaganja, je nam to uspelo, no, in ta občutek, to veselje teh ljudi, ki so potem, bom rekel, res to doživeli kot nekaj wow, je v meni in pa Jasminu Hukiću, ki je bil z mano takrat, ker mi je bilo res težko v določenem momentu, se ne rečem, da ni prišel kot igralec, tujec, ki bo pomagal, ampak v bistvu je prišel kot nekdo, ki v bistvu pomaga meni preživeti celotno sezono. Je bilo enkratno, no. In ker sva se mi dva vrnila, sva ob obhodu v bistvu tudi jokala oba dva, zato ker je dejansko bilo čutiti to neko ljubezen. Seveda, prej sem govoril o biznisu pa o športu, ampak tam so se pa te emocije dosti izmešale, ker so vsi ljudje v klubu nas potem tretirali kot njim enake in nas tudi peljali na mesta, nam pokazali Iran v celi svoji lepoti in komerkoli, če se le da, svetujem, naj gre pogledati, ker dejansko se zavedaš, kaj je taka zemlja, ki jo mogoče mi za voljo nekih napačnih medijskih informacij drugače si predstavljamo v svoji glavi, vidiš, da gre za izredno tople ljudi, pametne ljudi, mirne in dejansko se jim dela krivica, kako se jih določenih, še enkrat ponavljam, medijih ali pa pri spodobah opisuje in pa predstavlja. Ne. Pa še ena država za zelo dobro hrano. Absolutno, ja. Hrana, meso, lamb chops, to je bilo pa neverjetno, mislim. In se pravim, to je bila ena tistih izkušenj, kjer sem nekako za voljo zopet mojega očeta in v neki družbi v Istanbulu iz neke čisto vljudnostne situacije rekel, ja, jaz bi prišel igrati v Iran, če vi igrate na 2 koša. Če igrate na 3, pol ne znam, ampak če igrate na 2, pridem z veseljem dol, no, na kar
res me kliče Memi čez 10 dni, pravi, ej, te so pripravljeni dati ponudbo. Ne, jaz pravim, dobro, ok, daj neko ponudbo, glej toliko, da jih zopet vljudnostno odbijemo, a ne, na kar pač je ponudba šla skozi, a ne, in smo rekli, preleti v Iran, v Teheran, da začnemo, in tako se je začela ta moja iranska zgodba. No, in potem se je nadaljevala še naslednje leto, ko sem odšel v drugi klub, ampak tam pa ni bilo ok, zato ker je klub po enem mesecu delovanja pač se je razpadl, oziroma to je bil Isfahan. Isfahan, ja. Fulat Mahan Isfahan, to je bil pa Petro Šimi, prvi klub. In tisto pa bilo, bom rekel, če bi zadeva obstala, mislim, da bi bilo še dosti lepše, zato ker Isfahan je izredno lepo mesto, za razliko od puščave, kjer smo bili nastanjeni. Ja. No in najboljše je bilo, pač, ker je Huka priletel k meni prvič in zdaj on opisuje, jaz letim s tistim letalom, gledam se okoli, pa tu ni ničesa, tu je puščava, tudi ko pristaneš, kada si v neki, bom rekel, vojaški bazi pristal na letališču, vse je tako ravno, no, in potem smo mi prišli po njega z tem avtobusom klubskim, ki je zopet, ker ta miza majhen, ne, in se noter stisnemo vsi, in zdaj se vozimo in tako Huka gleda in pravi, a tu sploh kaj obstaja, in mi se pripeljamo pred ta kompleksa, ne, in on stopi ven in tako je rekel Sanji v tistem momentu, to potem kasneje govori, če ne bi ti stal ob meni tam, je rekel, ni šanse, da jaz stopim v ta kompleks, je rekel, jaz bi se vsedel nazaj v avto in šel nazaj za Slovenijo, tako je bilo tisto, to je res slabo. Ampak zopet pravi, meni je bila ta izkušnja neverjetna in tudi jaz mi me potem kasneje dosti krat se zdaj hecam o tem pogovarjam, ampak dejansko neka toplina pa je ostala noterno. In da tudi to, da za srečo ne rabiš prav veliko v življenju. Ne, res ne rabiš veliko. Mislim, ker sem bil obkrožen s temi ljudmi, še ena anekdota, evo, smo mogoče, ljudje ne vejo, pač v islamskem svetu ni dovoljeno ne pit, ne hazardirati, ne to, mi smo igrali poker. No. In igrali smo poker namesto, da igramo za denar, čepki od flaš, a ne, so bili kot čipi, a ne. In zdaj jaz pa Huka ne bi bila Balkanca, če ne bi v bistvu varala med samo igro. No, Huka je sedel ob flašah, ki so bile zaprte in vsakič, ko bi jaz zgubil, bi on ene dve flaške odprl, da bi jaz lahko zopet vstavo noter, ne, brez oficialnega buy-ina. Tako da, ampak no, to so te stvari. Enostavno ni bilo signala skozi celoten dan. Včasih je bil, včasih ni bil. Sploh nisem vedel, da na telefonu je tak mali krogec, ki ponazarja zopet signal, ki smo mi navajeni, ne vem, na 4G, 5G, karkoli, no, in tisti mali signalček se je včasih pojavil, da smo lahko normalno zmesedžirali. Ampak mi dva smo se navadili na vse, torej brala smo klinike, gledala, ne vem, oddaje, posnela smo si vse živo, ne, in nekako smo si zapomnila čas na drugačen način, ki smo ga vajeni tle. In zato pravim, ni dosti potrebno, da si v bistvu srečen sam sabo, ko vidiš te ljudje, na kak način se oni srečni in veseli in živijo iz dneva v dan brez, bom rekel, na naših teh materialnih potreb in pa velikega kapitalizma. Ne. Ja. Sanji, to je to. Hvala ti za to dobro uro časa pogovora in upam, da se srečamo še enkrat z novimi prigodami iz Aten. Absolutno. Hvala tebi za čas in pa za povabilo. Ja. In tudi kakšno lovoriko, da bomo Z veseljem. Super. Hvala lepa za pozornost in srečno tudi vsem vam gledalcem in poslušalcem.